Mejniki identitete. Vsakdo se med odraščanjem sreča s predniki in preteklostjo. Bolj radovedne seveda tudi zanima, kaj vse je bilo v davnih časih v prostoru, ki ga s pridom uporabljamo tudi sodobniki. Kdo so bili ljudje, ki so stoletja preobračali brazde, sejali in čakali na pridelek? Kdo so bili lovci in ribiči, kdo nabiralci? Nekaj malega in površnega so nam v šolah pravili le o zlobnih graščakih in ubogih tlačanih v srednjem veku in vse do zemljiške odveze. Še manj smo izvedeli o Rimljanih na naših tleh, čeprav je rimskih ostalin iz preloma štetja časov in stoletij potem razmeroma kar veliko. Nič ali skoraj nič pa nismo izvedeli o koliščarjih iz bakrene dobe na Ljubljanskem barju pred nekaj tisoč leti. Tudi ti so naseljevali naš slovenski prostor, ki mu radi rečemo raj pod Alpami. Je bil tedaj tudi zanje raj? Življenje koliščarjev je v precejšnji meri verodostojnosti opisal pisatelj Janez Jalen v svoji trilogiji Bobri, ki je išla med vojno. Do danes so arheologi odkrili še marsikaj, kar spoznanja o koliščih in koliščarjih še nadgrajuje. Kolišča z Ljubljanskega barja so danes uvrščena na UNESCO-v seznam svetovne kulturne in naravne dediščine, ki je mednarodno zaščitena. Da bi se s kolišči in njihovimi prebivalci bolje seznanili, smo obiskali doktorja arheologije Antona Veluščka, znanstvenega svetnika in predstojnika Inštituta za arheologijo Znanstveno-raziskovalnega centra Slovenske akademije znanosti in umetnosti, ki kolišča preučuje. Da pa se sploh lahko pogovarjamo o koliščarjih, gre najprej zasluge seveda Ljubljanskemu barju. Seveda predpogoj, da so ljudje tam postavljali take tipe objektov, je okolje. In okolje na Ljubljanskem barju, Ljubljansko bar je eno območje, ki je nastajalo dolgo pred temi našimi koliščarji in je pač geološkega nastanka. Bistveno je, da je bilo pred tisočletji na tem območju jezero. In okrog tega jezera so se pred več kot 6500 leti naselili koliščarji. Izkoristili so okoljsko danost. Kolišča so tudi druga po Evropi. Kolišča so dejansko povsod po svetu, bi človek lahko rekel. Ne? Najbolj znana so seveda srednjeevropska, ta okoli Alp, ki so tudi nekatera med njimi uvrščena na ta eminentni UNESCO seznam svetovne kulturne dediščine. Drugače pa jih poznamo povsod, tudi v srednji Italiji, v Španiji, na Škotskem. Je kakršnakoli povezava med njimi? Ja, morda. Recimo v Švici so te povezave nedvomno bile med različnimi koliščarskimi skupnostmi. Morda tudi pri nas, recimo z nekimi koliščarji tukaj čez Alpe oziroma karavanke na avstrijskem Koroškem, današnjem na Hodeškem jezeru, je bilo odkrito eno kolišče. No, kakorkoli že, lahko bi bile neke povezave, pa tudi recimo tukaj pri Pordenonu je eno kolišče. Tudi tam so neke najdbe, ki kažejo na neko podobnost, morda na neke stike. Vemo pa dendrokronološko, da gre za sočasne ali pa skoraj sočasna naselja. Se pravi, obstaja ta možnost. Ampak hkrati obstaja tudi možnost, da so recimo na Irskem, kot ste preomenili, ali na Škotskem, ne? Na Škotskem. Ja, nastala kolišča čist avtohtono, nekde seveda, na... Seveda. Torej je bil nek prav vzrok za nastanek tega. Ja, verjetno je bil prilagoditev človeka na neko okolje. Ja. Jaz mislim, da to je bil glavni razlog. Seveda,
potrebno je bilo poznati les, potrebno je bilo obvladati tehnologijo, kako to les pripraviti za izdelavo takih objektov. Mhm. Ampak takrat žeblo še niso poznali. Niso, so pa poznali vrvice, vrvi so izdelovali in tako naprej in so stvari povezali skupaj tako, da so držale in obstale. Seveda ugotavljamo tudi na teh koliščih, kakšne težave so ljudje nekoč imeli, namreč te hiše, te objekte, kolibe je bilo potrebno vzdrževati. Tako, kot se vzdržuje današnje stanovanjske objekte. Pa niso poznali lahko lazur in vseh tako, ostalih. Ampak če ne vzdržuješ, propade hitreje. In tudi njim se je to dogajalo. Ne? Je pa res zelo pomemben dejavnik, ki je spreminjal ta naselja, je bil požar. Dosti krat se je zgodilo, da je kakšna koliba, s tem pa velik del vasi, še posebno, če je bila strnjena vas, je zgorel na en mah, ne? Potem lahko tudi sprememba pri nas, mislim, da v enem primeru imamo to, opazujemo, ampak drugod imajo več tega, vodostaja, recimo jezera, se je voda recimo dvignila in tam ni bilo več primerno živeti in so se umaknili morda na lokacijo kakšnih 100-200 metrov stran, morda pa nekam povsem drugam. V slovensko literaturo je ta pojem kolišče uvedel Rajko Ložar pred drugo svetovno vojno. Obstaja še en drug termin, mostišče. V bistvu naj bi pomenilo eno in isto. Ne? Ampak nekako v arheologiji se je odomačil ta pojem oziroma termin kolišče in to tudi uporabljamo. Seveda gre za objekte, ki so stali na kolih spodi dvignjenimi od tal. Nekoč se je domnevalo, da je šlo za velike koliščarske ploščadi in na teh ploščadih so bile postavljene kolibe, ampak tudi še sedaj nekje imajo to, oziroma v nekaterih obdobjih, namreč ta tip gradnje se skozi stoletja ali pa tisočletja spreminja, tudi glede na območje, recimo ta kolišča na Škotskem so povsem nekaj drugega kot to, kar je pri nas. Pri nas smo ugotovili, da teh velikih ploščadi dejansko ni bilo in da so bile postavljene na te nosilne kole zgolj samostojne kolibe. Imamo pa različne... So bile pa povezane med seboj, ne? Veliko. Ja, to pa ne vemo, ampak imamo pa različne, da tako rečem, tipe naseli, ne? Recimo eno, za katero je tudi maketa zdaj tam na Igu, tem interpretacijskem centru. No, tista maketa prikazuje neko strnjeno koliščarsko vas. Poznamo pa tudi na drugih koncih barja, da je bilo pa na enem širšem območju več kolib raztresenih po območju, ampak dendrokronološko iz istega leta, koledarskega. Zdaj, ali je to dejansko stanje, seveda bomo ugotovili, ko bomo celo območje tam na primeren način raziskali. Trenutno je videti tako. Poskušam razumeti, ne? Ja. Če sta to ena koliba ali dve, pomeni, da gre verjetno za isto družino ali kakorkoli, ki se je nekega dotičnega dne, nekega dotičnega leta naselila. Če bi šlo za vas, vas nastaja in raste, tako kot se širijo ljudje. Ja, ampak drži pa ne drži. Poznamo naselja, ki so nastala na en mah. Pri nas pa kaže tako, da so se te vasi, so nas, ne vem, postavili so eno, dve kolibi in se je potem širilo. Nič na en mah, ampak postopoma. Trenutno imamo eno težavo, recimo drugod ugotavljajo, da nekje 20 let naj bi trajalo življenje ene koliščarske kolibe. In v tem času se je nekaj zgodilo, ali je bila opuščena zaradi takšnih ali drugačnih razlogov, ali je vas pogorela ali karkoli. Ne? Ampak pri nas
ugotavljamo z dendrokronologijo tam 80 in še nekaj let večji razpon, ne vemo pa znotraj tega razpona, če ni slučajno prišlo do 10-20 letne prekinitve. Tudi to poznajo drugod. Ne? Se pravi, so ljudje iz neznanega razloga vas zapustili in se potem nekateri morda isti ali pa nekateri drugi ponovno čez desetletja oziroma njihovi potomci tam naselili. Ne? Tudi to imamo na barju. No, zdaj smo se dotaknili pravzaprav vzroka, zakaj so ljudje izbrali kolišča za bivanje. Zakaj ni? Dobro, pa še nekaj moramo predefinirati. Ne? Omenili ste, da so bili na kolih, vendar, ali je bila spodaj voda nujno ali je bilo kopno tudi? Ne? Glejte, zdaj opozoril bom na vse vidike. Pri nas imamo podatke o tem, žal samo z enega ali dveh kolišč. Bodi si, da so bile raziskave v obdobjih, ko se teh podatkov ni zbiralo na adekvaten način. Bodi si, recimo primer do pred kratkim še vedno najstarejšega kolišča pri, na Ljubljanskem barju, ki je pri Igu, ne? Tam se je pa zgodilo nekaj drugega. Nekoč v prazgodovini zaledja je prišla tekoča voda, reka, potok je tekel čez območje, kjer je bilo nekoč, kjer je bila nekoč vas in je tisto odplaknil. In so se vsi podatki, ki bi nam povedali, kakšne so bile okoljske razmere na točno tisti lokaciji, ko je bilo kolišče, izgubljeni. Ne, recimo primer, še dan se to dogaja v Iščici, imamo kolišča iz 3. tisočletja, iz 4. tisočletja, ampak to ne pomeni, da je Iščica takrat tekla ob kolišču. Ne? Danes se to dogaja. In je moralo biti jezero. Ne? Namreč ugotovili smo, najstarejša kolišča so na robu barja, mlajša kot so, bolj so proti sredini. To pomeni, da se je jezero umikalo. Gotovo, gotovo, ker koncem 2. tisočletja beležimo to, da se namnožijo naselja okrog Ljubljanskega barja. Kolišč pa ni več. Domneva je ta, da se barje zamočverilo. Ni bilo več jezera. Izbor bivalnega prostora na robu jezera in gradnja kolišč sta bili dobro premišljeni dejanji tedanjih ljudi. Kolišča so bila funkcionalni bivalni prostor v več pogledih, bistvenih za tedanji čas, od varnostnih do gospodarskih in danes bi rekli družbenih. Barja, kot vidite, ima veliko teh zalednih voda, ne? In dejansko je zaradi tega težko ugotavljati. No, ampak ker ste rekel, ker ste prej vprašanje, kje so ta kolišča stala, za zahodni del barja imamo nekaj analiz in smo ugotovili, da so tista kolišča stala na kopnem. Ko se je voda rahlo dvigla, je pa bilo to pod vodo. Ne? In nekaj takega bo možno videti tudi v tem muzeju na prostem, ne? Ko nekaj dni dežuje, se dvigne in dejansko je cela vas, teh 5 kolib, je pod vodo. Ampak lahko so dostopne, ker smo naredili mostovž in podov ne doseže. Ne? So izračunali, koliko je nivo stoletnih voda in ti podi, teh kolib, so nad. Nad tem, ja. Se pravi, ne bodo poplavljene. Ne? Tako. A ti mostovži prej so v času kolišča obstajali ali ne? Zdaj, tam, kjer so stala kolišča na vodi, je najbrž bil narejen mostovž. Tam, kjer je prihajalo do tega nihanja, pa najbrž ni bilo potrebno. In recimo, mi tega na kolišču Stare Gmajne, tam, kjer smo odkrili tudi to kolo z osjo, tega nismo našli. Ne? Lahko da je, ampak verjetno ni bilo potrebe za kaj takega. Ne? Namreč večino leta je bilo kar normalno se sprehajati po vasi, seveda v kolibo je pa treba mal dvigniti po kakšni lestvi ali karkoli. Nismo pa še rekli pravzaprav, zakaj so ljudje čutili potrebo, da so se naselili na koliščih, so skratka više od tav. Ja. Če voda je jasno. Zdaj, eden izmed najpomembnejših razlogov je potreba po varnosti. Zdaj, če se ti postaviš ob jezeru, imaš pred sabo pregledno čistino,
in nekako si tam zavarovan. Kar je problematično, je tvoje zaledje. In recimo na kolišču Maharski prekop, tisti strnjeni vastici, ki jo je kopala profesor Tatjana Bregant v 70-ih letih prejšnjega stoletja, so odkrili palisado, ograjo, leseno ograjo okrog kolišča. Trenutno, kar jo poznamo, je bila na stran od proč od jezera, se pravi proti kopnini. Druga stvar je hrana. Ob vodi se veliko živali napaja. Tudi v vodi je veliko hrane. In dejansko koliščari so te resurse izkoriščali. Ne? Potem tretja zadeva. Danes smo nekako čisti. Kanalizacija, WC in tako naprej. Takrat je bilo to problematično. In živeti v nesnagi ni tako enostavno. Na nekaterih koliščih ugotavljajo, kako so imeli ljudje probleme s paraziti in tako naprej in zaradi tega obolevali in zaradi tega umirali. In ko se je voda dvignila, jim je naselje očistila. Ja? In recimo, kolišča niso postavljena kar nekje na obrobju, temveč v bližini izvirov čiste pitne vode. Recimo tam okrog Iga je tako. Ne? Seveda, tudi te lokacije so povezane z razpoložljivostjo zemlje za poljedelstvo, za obdelovanje. Ne? Vemo pa tudi s pomočjo dendrokronologije, da so v istem koledarskem letu na različnih koncih barja obstajale vasi. Pazite, v istem koledarskem letu. Kaj to pomeni? Da ko so nekje zakurili oganj, ko se je dim dvignil, so ga v drugi vasi videli. To pomeni, da hkrati so bila tudi druga neka plemena ali karkoli že, ki so bila tem koliščenim nevarna. Ne? Seveda, ljudje so bili so si nevarni drug drugim. Zdaj, v določenih obdobjih, recimo, so utrjena naselja na izpostavljenih točkah. Ne? Recimo, okrog Ljubljanskega barja, predvsem prvo tisočletje, ima veliko tega. Ne? Na koliščih, kot sem rekel, imamo samo zaenkrat eno naselje, ki je bilo nekje ograjeno, varovano. Ne? Ampak, ja, seveda, bili so tudi ljudje med sabo si sovražni, ne? Iz arheologije je tega veliko. Pri nas podatkov za bronasto, predvsem pa za bakreno in mlajšo kameno dobo ni toliko, oziroma jih skoraj ni. Tako da o tem je težko govoriti, je pa to gotovo pričakovati, ker če so drugod to počeli, se med sabo tolkli, potem pri nas ni bilo izjema. Ne? Rabili so preživeti. To je bilo bistveno. In to ugotavljamo tudi skozi vse njihove aktivnosti. Bistveno jim je bilo preživeti. Ne? Ni bilo lahko. Ni bilo lahko, ampak zaradi tega so se seznanili z naravo, so jo odlično poznali in tudi upoštevali. Ampak kaj pomeni, da je bilo resursov za življenje manj, da so bili sovražni, kompetitivni med seboj? Ja, zdaj sovražni ali kompetitivni bolj, zdaj sovražni morda tudi, a ne? Ampak gotovo iz istega klana ali iz iste skupine ljudi se niso med sabo ženili, ne? Ampak so iskali drugo. Kar je zanimivo, ne? Predvsem za ta najstarejše obdobje pred več kot 6500 leti, imamo analogije za posodje, ki so ga izdelovali koliščari okrog Ljubljanskega barja. Ne? Recimo za četrto tisočletje, za prvi del četrtega tisočletja so analogije, za drugi del pa nekako je poselitev osredotočena na Ljubljanskem barju. In enako se potem dogaja tudi v zgodnjem tretjem tisočletju. Zdaj, morda so tisti iz petega tisočletja šli iskat nevesto na kopno stran, morda k sosedom na drug konec barja, to seveda ne vemo. Ne? Za ta najstarejša naselja domnevamo na podlagi več podatkov, da
je sama vas bila obljudena morda manj kot desetletje. So prišli, zelo kratek čas na Barju bili in ga zapustili. Zdaj, kako to sklepamo? Drugod, kjer smo našli daljši razpon življenja v vasi, smo ugotovili, da so tiste kolibe neprestano popravljali, da se je tudi tloris kolibe čez čas spremenil. Medtem ko tam, na tem najstarejšem kolišču, pa so posamezni koli, ni bilo vlaganja novih kolov in še drugi argumenti so. Ja, ampak zdaj se postavlja pod vprašaj tista trditev, da so bila kolišča stalne naselbine. So bila bolj ali manj, ne? Ampak niso bila pa nujno. Tako je, niso bila nujno. Recimo imamo nekje, kjer vemo, da so tako po zimi tam bili, kot po leti. Imamo pa nekje, recimo en primer, je enega dela kolišča, ki je bilo obljudeno najprej v 34. stoletju, potem se je na istem območju, čez približno 200 let, malo manj, poselitev obnovila, ampak center naselja se je premaknil 150 metrov, 200 metrov bolj vzhodno. S tem, da nekaj kolib je tudi na tem starejšem območju bilo postavljenih. Ne? No in zdaj govorim za ta del, manjši del, tudi starejši. Našli smo veliko, neizmerno količino ptičjih ostankov, ptičjih kosti. In sodelovali smo z Mariborsko univerzo in drugimi in smo prišli do sklepa, da so bržčas ptice lovili po zimi. In tudi vsi drugi indici kažejo, da so v tistem delu vasi živeli samo po zimi. Mm-hmm. Bila je na nek način stalna poselitev, ampak sezonska. Zdaj, kaj naj bi počeli? Namreč tam smo ugotovili, smo našli ostanke za ulivanje bakrenih predmetov in predvidevamo, da so čez poletje iskali rudo po hribovih okrog Ljubljanskega barja, recimo vse tja do Litije. Po zimi so pa to obdelovali tukaj. Ampak, če se vrnemo do Litije, ne, pri Litiji je znan ta rudnik, kjer je ogromno različnih vrst rude. Tudi bakar. Tudi bakar, ja. Seveda, če so tam to kopali, je bilo treba iz Litije do Ljubljanskega barja priti. Kako? Mi poznamo neko najdišče nad Dešnom. To je nasproti Kresnic, gor je kamnolom. Uh-huh. Na, in blizu tistega kamnoloma, na vrhu hriba je eno najdišče. In na tistem najdišču, arheološkem naselju, so tudi najdbe iz časa, ko so na Ljubljanskem barju živeli koliščari. In tisti koliščari na Ljubljanskem barju so se ukvarjali z metalurgijo bakra. To najdišče nad Dešnom, pa ni daleč proč od nahajališč bakrove rude, nekateri sicer menijo, da je tista ruda preveč komplicirana in da jo v tistem času še niso znali uporabiti, niso jim poznali tehnologije, ampak jaz sem govoril z enim geologom v Italiji in je rekel, da to ni nujno, da drži. Na površju je bila take vrste ruda, ki bi lahko bila za njih uporabna že v tistem času, ko so bili koliščari na našem barju. Mi jih povezujemo zgolj na podlagi enakih podobnih keramičnih posod. In na podlagi tega sklepamo, da bržčas gre za iste ljudi. Morda pa tudi časovno, da gre z približno istega časa. Ne? Seveda, tukaj je še na tisoče vprašanj. Ampak, glejte, mi tukaj imamo le majhne mozaične kamenčke in potem sestavljamo eno sliko. In več kamenčkov, ko bomo imeli, bolj bo ta slika verodostojna. Kolo. Dejstvo je, da v drugi polovici 4. tisočletja se na Ljubljanskem barju pojavi voz. Tako kot je narejen, kaže, da je to izdelal vrhunski kolar. Da je ta, ki je to naredil, natanko vedel, kaj dela. Ja. Recimo, takrat, ko smo to odkrili, pred 20-21 leti,
je bil potem povabljen k nam v Slovenijo en priznan nemški arheolog, da si je to ogledal. No in takrat smo se pogovarjali. V Nemčiji so več teh koles našli, morda kakšno 100 let je dve mlajša, no je pa nekaj tako, no. Ampak kakorkoli, tista kolesa po večini so slabše narejene od teh tukaj. To, kar pa bo pri našemu kolesu ostalo, je kako je izdelano. In to gre pa za vrhunski izdelek. To bo pa še vedno imelo primat v svetovnem merilu. Mislite predvsem na to, da so bile deske v konus, ne, v nekem smislu? Ne samo to, izbira lesa, orientacija plošč glede na letve, vse ostalo, potem kolo so ožgali, da so pred škodljivci in malo trdili les in tako naprej. Ne. Vse je premišljeno do najmanjšega detajla. No, ampak zdaj prihajamo do enega drugega vprašanja. Ne? Povprečen človek gleda na ljudi 3000, 4000, 5000 let nazaj, češ, da so bili primitivni. Pa očitno niso bili. Ja, glejte, to če vzamete literaturo iz 80-ih let prejšnjega stoletja, boste veliko krat prebrali, da je temu bilo tako. Ne? Ampak danes se seveda odkriva nekaj drugega. Namreč ljudje so znali preživeti v tistem okolju. In znati preživeti je bilo treba se seznaniti z okoljskimi danostmi. In jih nekako ukrotiti, sebi prilagoditi. Ne? In naše kolo, recimo je tudi vprašanje, a je bil ta kolar od tukaj ali je prišel od drugod. Verjetno sama ideja ni nastala tukaj. Ker imamo najdbe oziroma dokaze, da se je uporabljal voz tam 100, 200, 300 let starejše. Ne? In bodi si v srednji Evropi ali pa v Mezopotamiji. Ne? Ampak, glede na druga odkritja, mi smo našli prav blizu kolesa ene nitke, sesukane niti, ki so tako kvalitetno narejene, ko smo to odnesli na tekstilno tehnologijo, so se tam čudili in so rekli, da te stvari niso tako stare. Rekel, to se dela stroji, tako kvalitetne niti. Ne? Govorite o prepletenosti. Verjetno, tako, ne? Tako. Ja. Tako. Očitno so vedeli, kaj delajo in obvladali to. Ne? Ja. Pa recimo ena harpuna je sestavljena iz več delov in sama ost, ki je bila nataknjena na topurišče, je iz kosti ali pa iz rogovja, jelenovga recimo. Ne? Problem so rešili, nataknjeni so na palico. Ki je bil pa spet kol ošiljen verjetno, ne? Ja, ampak zato, da se ne bi, če bi se palica zmočila in bi les na breknu, so kot umestnik dali kost. In na kost so nataknjeni šele to ost in se je potem pa snela. Nikoli se ni zataknila na toporišču. Namreč, poanta te harpune je bila ta, da so vrgli, ost je bila s toporiščem povezana z vrvico in ko je zadelo, se je snelo in je potem toporišče se nekam zataknilo v trstičje ali karkoli. In s tem so lovili ribe, so lovili ptice, tako da zelo premeteno, preštudirano. A slučajno veste, kakšni so bili odnosi v tedanji družbi oziroma med koliščari? Ja, na tem konkretnem kolišču Maharski prekop, ki sem ga že omenil, smo pred nekaj leti naredili analize retrogradno in prišli do zaključka, da ena izmed kolib je brščas v njej deloval kmetovalec, v eni drugi lovec, v eni tretji metalurg. Se pravi, da je prihajalo do ene specializacije, da tako rečem. Ne? Potem, tisto, kar sem prej omenil, območje ptičjih kosti, tudi tam ugotavljamo, da je deloval metalurg. In predvsem v 32. stoletju je tisti del vasi,
bil ločen od glavnine vasi. Se pravi, že zaradi tega je imel metalurg nek poseben status. Namreč ukvarjal se je prvič stalno z ognjem, ne, in ogenj, kot sem rekel, je bil nevaren, ne, in te iskre so letele in bi lahko zažgal celo vas, ne. Ampak še nekaj drugega je. Ukvarjal se je z bakrom, v katerem je bil arzen. In ta arzen je strup in zastrupljenost z arzenom se vidi, ko začne tisti, ki je zastrupljen, šepat, pa zmaliči se mu obraz. In morda že zaradi tega so bili čudne pojave in ljudje so videli, da se zastruplja. Ampak njemu je dalo poseben status in ta poseben status se vidi, recimo, analiza prehrane na Maharskem prekopu je pokazala, da je imel najbolj raznovrstno prehrano, tisti, ki se je ukvarjal z metalurgijo, morda najkvalitetnejšo. V drugem delu vasi ptičjih kosti skoraj nismo našli in veliko perutnine je on požil, oziroma tisti, ki je tam živel. Tudi ribe smo našli veliko, recimo, eden izmed argumentov, ki kažejo na to, da vendarle jezero je bilo, so tudi ribe, ne, in te ribe kažejo na neko jezersko okolje, ne na neko rečno. Ampak bili so tudi lovci. Tako je. Kaj so lovili? Najpogostejše srnjat, pa jelene, pa tako, ne. Lovili so pa tudi recimo medveda včasih, ne, potem divje prašiče, divje svinje. Tudi bobre, ampak ne v taki količini. Recimo, če bi danes Jalen pisal še enkrat to trilogijo, verjetno je ne bi poimenoval bobri. Ampak s tem lovom je tako, ne? Človek je bil najprej lovec, nabiralec. Ne? Šele nedolgo nazaj, da tako rečem, ono je 2 milijona let, zdaj se pogovarjamo pa o nekaj tisoč letih, smo postali poljedelci. In postopoma je lov zgubljal na pomenu, poljedelstvo je pa raslo. Ampak tudi to ni premo sorazmerno. Recimo, ko je pridelek zaradi česarkoli izpadu, se je povečal lov, tudi v mlajših obdobjih. To je čista življenjska logika. In ko je bilo obilja na poljih, ni bilo potrebe po lovu. Je pa dejstvo, da lov je bil pomemben prehranski vir. En, recimo en primer, mi smo našli 2 loka na Ljubljanskem barju. Ne, in takrat, ko smo pri odkritju prvega pripravljali prispevek o tem, smo v literaturi našel, kako so Eskimi vzgajali svoje otroke s tem, da so jih že od rane mladosti učili obvladovati lok. Ne? In tisti loki so bili kratki. Ko so v najstniška leta prišli, so punce dobile druge naloge. Temveč so to prevzeli fantje. In tisti loki so bili že nekoliko daljši, iz boljših vej. In nismo našli en kratek lok iz grčave veje in en srednji lok iz že bolj kvalitetne veje, v obeh primerih iz tise, ponovno kaže, da niso kar tako nekaj izbirali, ampak so vedli, kateri les je najprimernejši za izdelavo lokov. No? In šele lovci, več teh lokov je drugod po Evropi najdeno, dolgih od 140 in še dalj. Ne? Kaže kaj? Ja, da se je bilo treba od otroštva privajati na ko si šel na lov. Namreč tudi vsak lov ni bil uspešen in glede na to, da so imeli težave z konzerviranjem hrane, je bilo mrsikdaj od lova odvisno, a bo tista skupina ljudi preživela ali ne. Še najtežje je morda odgovoriti na vprašanje, kakšna je bila tedanja skupnost koliščarjev, kakšni so bili odnosi med njimi. Pisatelj Janez Jalen je koliščarje razumel kot rod, kot ljudi povezane v rodovno skupnost. V detajle, vsaj kar se tiče na Ljubljanskem barju, tega ne bi mogel govoriti. Namreč, zakaj ne? Velik problem pri naših koliščih je ta,
da nam manjka en pomemben vir, ki bi lahko govoril, kako je bila neka družba organizirana. Namreč ni grobišč. Kaj pa, če so imeli grobišče na kopnem? Lahko, lahko. Recimo je en podatek, me je opozorila ena arheologinja pred leti, da je iz leta 1899, mislim, da je danes glasbena matica, Levstikov trg, da so tam nekaj kopali in da so našli 10 skeletov, od katerih so našli samo lobanje. Zame je ključno to, da so zraven bile tudi neke arheološke najdbe in tiste so takrat usporejali z najdbami, ki jih je našel Dežman na koliščih pri Igu. Ne? Ampak, veste, to gre za tisti čas, informacije bilo malo in je to zelo, zelo, zelo vprašljiva argumentacija. Pa vendarle, morda kaže, da so poznali skeletni pokop. Morda, da je res to koliščarsko. Ampak, če je, je trenutno edino. Je še neka gumila, en kup kamenja, v katerem se najde v sredini običajno grob, ki pa so različne informacije, a je iz koliščarske dobe ali z konca koliščarske dobe, ko se že pojavijo naselja tudi okrog Ljubljanskega barja. Tako da trenutno nimamo, imamo pa nekaj kostnih ostankov na koliščih. Datiralo se je to nekaj sodi v tisti čas, nekaj celo mlajše. Veliko je pa recimo mlečnih zob. No, ampak recimo prvi vir bi bila grobišča, drugi vir so pa morda oprema teh kolib. Ne? Recimo bi sklepali, da nekje, kjer je oprema bogatejša, je živel pomembnejši človek. Ne? Ampak žal je pa podatkov o tem pri nas zelo malo. Za enkrat lahko govorimo samo, da so obstajali specialisti. Postavljal si mi vprašanje. Janez Jalen, ko je pisal Bobre, ne? Sam rod in vrh. Kako je on zadev resnico? Glejte, Jalen je 10 let se pripravljal za pisanje te knjige. 10 let. On je takrat predihal vso tedaj znano literaturo in ne samo slovensko, tudi nemško. In avstrijsko. In, ne? Namreč z literaturo ga je bržčas zalagal Rajko Ložar, ampak on tudi piše, tudi k drugim se obračal in tako naprej. Seveda, on je pisal roman, ampak za vedenje tistega časa je pa kar dobro zadev. Je kar dobro v mestu noter svoje junake v ta prostor in tudi čas. Ne? Ja. Ampak ti junaki imajo dejansko lastnosti, kakršne imamo ljudje modernega časa. Po drugi strani je pa spet res, da vse te emocije, kakršne so danes, ljubezen, sovraštvo in tako naprej, obstajajo verjetno že tisočletja. Ja, ja, ampak recimo vse se odkriva, zdaj, ko so te izotopske analize, genetika in tako naprej, da se recimo pogosto ženske prihajajo drugod. Ne? Ljudje so ugotovili, da mešanje znotraj istega ja, ni najboljše. Ne? Tako da zdaj en podatek, koliko ljudi je živelo, se da skalkulirati. Recimo za to kolišče Maharski prekop seveda moramo samo predpostaviti, da tistih 12 kolib ali pa tam nekje, kolikor se jih da identificirati, bi lahko v eni živelo tam 5 do 7 ljudi. Se pravi, skupina manj kot 100. Zdaj, če smo mi dejansko odkrili samo 2/3 vasi, morda dodamo še kakšnih 50, ampak to je to. To je to. Ne? Ampak to pomeni, da skupaj naj bi bilo približno 40 kolišč, ne? Teh najdišč je okrog 30, ampak kolišč pa nekaj več. Namreč zakaj? Ker so na istem najdišču, recimo pri Igu, potem notranje Gorice, tam so najdbe iz 4. tisočletja, in potem iz 2. tisočletja. In to tako značilne, da ne more biti drugače. Zdaj, domneva je,
da je bilo morda na tisti točki ponovno čez 2000 let vas. Skratka, pomeni to, da vseh teh 30 ali 40 ni bilo sočasno. Ne? To je pa neka nova zanimivost. Namreč v zadnjih 30 letih, kar se v Sloveniji ukvarjamo tudi z dendrokronologijo, ugotavljamo, da Ljubljansko barje znotraj tega 3000-letnega obdobja ni bilo kontinuirano poseljeno. Ne? In v četrtem tisočletju, kjer imamo največ podatkov trenutno, je bilo več vasi sočasnih. Predtem je bilo barje prazno, ko so oni to opustili, je bilo ponovno za nekaj časa prazno. Ampak sočasno je pa bivalo približno več kot 1000 do 2000? Ne. Nikoli? Ne. Jaz mislim, da ta prostor, tudi zdaj smo naredili eno raziskavo. Ni prenesel toliko? Ne, niso niti toliko posegali v njega. Ne? Ampak mislim, da ne bi prenesel. Na nekem maksimumu morda 300-400 ljudi. Ampak to je zgolj taka z ničemer podprta argumentacija. Ne? Pač preprosto o tem nimamo toliko podatkov. Kar kaže trenutno, te vasi niso bile velike. Recimo, za primerjavo Maharski prekop. Mi govorimo o vasi. Ne? V resnici je to velikosti enega dvorišča srednje velike kmetije. Zelo majhen prostor. Če strnemo, kolišča na Ljubljanskem barju so pomemben del preteklosti našega prostora, kar danes priznavajo tudi v svetu. Ljubljansko barje, kolišča na Ljubljanskem barju so ponesla slavo slovenske arheologije v svet. Šele takrat je svetovna javnost leta 1875 bila pozorna tudi na našo arheologijo. Namreč Dežman je takrat naletel na izjemno dekorativne najdbe in jih odlično promoviral. Rezultat tega je, da smo ravno ta kolišča in še dodali nekaj novih, ki so bila kasneje odkrita, da smo upisali na UNESCO seznam. Zdaj, kaj to pomeni? Zdaj to pomeni, da kar mi počnemo na Ljubljanskem barju, na katerikoli točki Ljubljanskega barja, je na to pozoren UNESCO. Se pravi, v navednicah svetovna javnost. Ne? Že zaradi tega je pomen naših kolišč veliko večji, kot si mislimo. Po drugi strani je pa še nekaj. Kolišča so v nekem specifičnem okolju, kjer se organski ostanki odlično hranijo. Neko podobno specifično okolje je recimo v Egiptu, kjer pa je so drugačne razmere, pa suho. Tukaj je vlažno. In zaradi tega je mogoče narediti dokaj verodostojno rekonstrukcijo takratnega življenja. Ne? In zato je zelo pomembno, da se Ljubljansko barje ohrani vsaj tako, kot je. Kolišča, ne samo naša, so omogočila, da smo začeli prazgodovino šteti v koledarskih letih. Dej, ko rečem 3489, mislim na leto takrat. Tako da take informacije lahko dobimo z Ljubljanskega barja. In tudi zaradi tega je potrebno preudarno okolje varovati, hkrati pa postopoma ga raziskovati. To je bila oddaja Mejniki identitete o koliščarjih na Ljubljanskem barju. O njih smo se pogovarjali z doktorjem arheologije Antonom Veluščkom, znanstvenim svetnikom in predstojnikom Inštituta za arheologijo Znanstveno-raziskovalnega centra Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Oddajo sva povezovala Igor Velše in Lidija Hartman, tonski mojster je bil Vladimir Jovanovič, avtor oddaje je Ivan Mrljak. Spet ji lahko prisluhnete prek spletnih strani Radio Televizije.